Predstavljamo vam vozilo Audi Q3 z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 77.331 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, enako na desni strani, vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju, rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju, leva in desna zaščita podvozja, obe sta brez poškodb, sta v odličnem stanju, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb in so v odličnem stanju, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju, zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju, prednji odbijač vozila ima rahlo površinsko drgnino na spodnjem delu, vendar je v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče z rahlo površinsko drgnino, vendar je v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 ter 3 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje levo platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb in v odličnem stanju. Zadnje desno platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 5 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno aluminijasto platišče, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 in 3 mm profila.